A mi lahko mogoče poveš, česa se danes najbolj veseliš? V dobre družbe, kakšnega kozarca vina, pa dobre hrane seveda. Ja, dobre hrane, ampak hkrati tudi tega, da bom spoznala malo bolj vina, ne? Zato smo tle, da zgustiramo kaj dobrega. A mi lahko poveš, kakšna čudna kombinacija hrane, ki si jo jedla, ampak ti je pa dejansko dobra? Obožujem jabolk s sirom, to je ful dobro. Sladko-slana kombinacija, oziroma sladko-kisla kombinacija, ful dobro, moraš probati. Ravno ta vikend sladka česnove bombetke. Ok, česen pa sladek kremni sir v bombetki. Nas pa je bil dobro.